Spoštovane gledalke in gledalci, dobrodošli v novicah. V Sloveniji so v sredo opravili 828 testov na okužbo z novim koronavirusom. Vsi so bili negativni. Umrl ni noben bolnik s COVID-19, jih pa v bolnišnični oskrbi še naprej ostaja 5. Noben bolnik ne potrebuje intenzivnega zdravljenja. Skupno je bilo tako v Sloveniji potrjenih 1477 primerov okužbe s tem virusom. Umrlo je 109 bolnikov s COVID-19. Družba Elektro Ljubljana je na današnji tiskovni konferenci predstavila rezultate poslovanja in pomembnejše naložbe, vpliv epidemije na naložbe in uporabo električne energije, odziv uporabnikov prvo leto po uvedbi plačljive storitve polnjenja ter potek okoljevarstvenega projekta Leti, leti, štorklja. Več o prispevku Pije Porenta. Ravno zaposleni pri podjetju Elektro Ljubljana so tisti, katerim se lahko zahvalimo, da smo že tako težavno obdobje karantene med epidemijo koronavirusa vseeno malce lažje prestajali, saj so ves čas COVID-19 skrbeli za nemoteno delovanje električnega omrežja po celotni državi. Na začetku je bilo mečka šoka, potem smo se pa zelo hiter prilagodili. Predvsem smo sprejeli take ukrepe, s katerimi smo omogočali neprekinjeno napajanje in tudi zanesljivo napajanje. Tukaj od zadnji vidite, tlele notor imamo center vodenja, iz katerega se kompletno distribucijsko omrežje Elektro Ljubljana vodi. Razdelili smo ga na 3 lokacije v Novo mesto in Trbovlje, tako da se je enakovredno vodo iz vseh 3 lokacij v primeru, če bi prišlo do večje okužbe. Poraba električne energije v Sloveniji je v obdobju epidemije v splošnem padla, poznal se velik upad na industrijskem odjemu tudi do 20%. Ravno nasprotno pa se je pokazal izredno velik porast porabe v domačih gospodinstvih. Je bila pa poraba celo včasih večja kot v sobotnem in nedeljskem diagramu. Zaradi tega, ker se je dogajanje preneslo domov, doma so se je vršila šola, spletna trgovina, imeli smo še to smolo, da je bil, mislim, da drugi teden zelo hladen, tako da je bilo potrebno še dodatno ogrevati prostore, tudi takrat, ko se ne ogrevajo, ko so ljudje ponovadi v službi in to je povzročilo dvig porabe. Pri Elektro Ljubljana so se v preteklem letu odločili za uvedbo plačljivih električnih polnilnic za avtomobile. Po celotni Sloveniji je 250 polnilnih mest. Prvo javno polnilnico so postavili leta 2010 in od takrat se je skupno opravilo 90 tisoč brezplačnih polnjenj. Kako pa se je obnesla uvedba plačljivih polnjenj, so nam pojasnili predstavniki uprave Elektro Ljubljane. Pa si poglejmo. Ja, v bistvu se je, bom rekel, obnesla kar v redu, no, tako po nekako po pričakovanjih. Mi smo naredili kar neki analiz, preden smo šli v uvajanje pač plačljivosti in iz, kar se samega sistema tiče, da bi bil do uporabnikov, kar se da prijazen, glede na razmere, seveda pa razpoložljiva sredstva, do tega, kakšen bo odziv, ne, ker zavedati se moramo vsem, da mi smo začeli pač zaračunavanje uvedli, veliko polnilnic je pa še vedno brezplačnih. Kljub uvedbi plačljivih polnjenj se je v enem letu število uporabnikov povečalo z okoli 3800 na okoli 5500. Kljub nekaterim novostim in uspešnemu razvoju družbe pa se zavedajo, da bodo morali v prihodnje zaradi vplivov epidemije na poslovanje družbe na letnem nivoju zmanjšati obseg investicij za 2 milijona evrov zaradi zmanjšane priznane donosnosti na sredstva. Gradijo se novi viri, nove sončne elektrarne, tega je veliko in pa ljudje vedno bolj uporabljajo toplotne črpalke. Včasih smo imeli gospodinstva dimenzionirana za kilovat pa pol, danes se ta ocena dviguje tam nekje na 5 do 10 kilovatov. Zdaj si lahko predstavljate, kaj to predstavlja za neko ulico ali pa za neko naselje, kakšen odjem je to. In temu razvoju moramo slediti. Skratka, skrbeti moramo, da bo omrežje bolj robustno in močnejše. Pri podjetju Elektro Ljubljana pa aktivno sodelujejo tudi pri skrbi za štorklje, saj le te spadajo med ranljive skupine in marsikdaj gnezdijo na nevarnih mestih. Takšna gnezda poskušajo zavarovati ali prestaviti. Sodelujejo tudi pri obročkanju štorkelj in to že več kot 15 let. To je pomemben način za spremljanje populacije, z njim pa tudi pridobijo pomembne podatke o habitatu vrste in njenih selitvah. Pri Elektro Ljubljana so med drugim povedali, da so zelo dobro pripravljeni tudi na morebitni drugi val epidemije, za katerega pa seveda vsi upamo, da ga ne bo.
Odbora državnega zbora za zunanjo politiko in za zadeve Evropske unije sta po skoraj 10-urni razpravi na skupni nujni seji zavrnila vse 4 sklepe opozicijskih poslanskih skupin glede spremnega dopisa zunanjega ministra Anžeta Logarja poročilu Bruslju o stanju v pravosodju. Podprla pa sta sklepa vladne koalicije tudi z obsodbo pisma evropskih poslancev LMŠ. V prvem sklepu odbora menita, da je javno pismo, ki sta ga 12. maja 2020 na Evropsko komisijo v zvezi s poročilom o vladavini prava in stanju v pravosodju naslovila evropska poslanca LMŠ, izrazito pristransko in politično motiviran dokument, ki je namenjen spodkopavanju ugleda Slovenije in je v neskladju z deklaracijo o zunanji politiki Slovenije. V drugem sklepu pa odbora pozivata, da se v luči pandemije COVID-19 in v nuji po tvornem sodelovanju v času priprav na predsedovanje Evropski uniji v drugi polovici leta 2021 preseže delitev opozicija-pozicija z aktivnim zauzemanjem za tvorno sodelovanje na področju evropskih in zunanjih zadev. V Mariboru je potekal zaključni koordinacijski sestanek med UKC Maribor in Domom starejših občanov Ljutomer. Zdravstveni kader UKC Maribor je skozi obdobje epidemije priskočil na pomoč DSO Ljutomer, kjer so pomagali vzpostaviti organizacijo dela, določiti klinične poti in cone, namenjene tako stanovalcem doma za starejše občane, kakor zaposlenim, ter nudili edukativno, strokovno in zdravstveno oskrbo in podporo. Več pa v prispevku. V domu starejših občanov Ljutomer so imeli težjo obliko okužbe s koronavirusom. Večje število stanovalcev se je okužilo, 20 jih je umrlo in imeli so izpad zdravstvenega osebja, kar je pomenilo, da sami ne bodo zmogli obvladovati celotne situacije. Takrat jim je na pomoč priskočil zdravstveni kader UKC Maribor. Pristop UKC Maribor pa je bil mentorski, se pravi, so naše zaposlene želeli ne samo povedati kaj, pač pa tudi z svojim zgledom naučiti kako. Imeli so zelo, oziroma imate zelo izdelan načrt, sistematičen načrt, jasne cilje in lahko z zadovoljstvom ugotovimo, da smo po, mislim, da 2 ali 3 tednih sodelovanja, tudi mi z našim osebjem danes usposobljeni, da lahko na višjem nivoju obvladujemo okužbo. Če potegnemo po črto, se je zgodba zaključila kot zgodba o uspehu. S to epidemijo so se naučili, kako izredno ranljivi so starostniki, kako zelo pomembna je dobra oskrba, ki povečuje kakovost življenja tudi v domovih za starejše. Vsi smo se ogromno, ogromno naučili. Učili smo se sproti, bili smo prisiljeni sprejemati nova znanja, za katera smo včasih mislili, da so nepotrebna. Na ministrstvu za zdravje si bodo iz teh izkušenj postavili tudi določene cilje, ki jih že poskušajo uresničevati za to, da bodo pripravljeni na morebiten drugi val. Prepričan sem, da ob morebitnem drugem valu v Ljutomeru ne bo več težav, da bodo težave obvladali, če bodo prišli sami, seveda pa smo vedno na voljo za dodatno pomoč. In kakšno je stanje v domu po nekaj tednih? Je ekipa, ki je tukaj delovala iz kliničnega centra v Mariboru, z svojim delom, seveda v sodelovanju z vsemi ostalimi, tako zaposlenimi v samem domu starostnikov, kako tudi osebjem iz zdravstvenega doma Ljutomer, Murskosoboške bolnišnice, Ptujske bolnišnice in tako naprej, napravila izjemno delo. Varovanci doma starejših občanov Ljutomer so imeli 20. maja prve obiske, saj so skupaj s strokovnjaki Univerzitetnega kliničnega centra Maribor vzpostavili stanje, ki je varno za stanovalce in obiskovalce. Lahko rečem, da je dom starostnikov Ljutomer sedaj varen, da so varni tako zaposleni, kako so varni tudi varovanci samega doma in da se ljudje, ki so bili prej tukaj zaposleni, postopno vračajo, vrnilo se je zaupanje in vrnili so se na smejanje optimistični obrazi. Da so okužbe uspešno zamejili, gre pripisati zdravstvenemu osebju, ki je delalo 24 ur na dan. Načrt je bil, da naredimo DSO varen in prijazen za ljudi, in sicer po korakih od pritličja do tretjega nadstropja, ker je bilo največ obolelih. Ker jim je ta načrt uspel, se bodo sedaj lahko lotili drugega problema, in to je pomankanje kadrov. S tem spremenjenim načinom dela bo potrebno izboljšati tudi standarde v domovih.
Občina Vrhnika je podala kazensko ovadbo zoper Kemis in direktorja podjetja Boštjana Šimenca. Ovadba se nanaša na Kemisovo neupoštevanje določb gradbene inšpekcije. Vrhniška občina je tako vložila naznanitev suma storitve kaznivega dejanja povzročitve splošne nevarnosti in kaznivega dejanja obremenjevanja in uničevanja okolja. Kemisu je bilo namreč prepovedano obratovanje v treh spornih objektih. Takrat je Kemis napovedal, da pravno zavezujočih odločb ne bo upošteval in je kljub prepovedi nadaljeval obratovanje, zaradi česar ga občina sumi storitve kaznivega dejanja. Poglejmo še, kakšno bo vreme. Ponoči bo oblačno, padavine se bodo okrepile in do jutra razširile na vso Slovenijo. Vmes bodo tudi nevihte s krajevno močnejšimi nalivi. Še bo pihal jugozahodni veter, ob morju okrepljen jugo. Več v vremenski napovedi. Popoldne bo na vzhodu še deloma sončno, drugod bo pretežno oblačno, v zahodni ter delu osrednje in južne Slovenije bo občasno deževalo. Pihal bo okrepljen jugozahodni veter. Ponoči bo oblačno, padavine se bodo okrepile in do jutra razširile na vso Slovenijo. Vmes bodo tudi nevihte s krajevno močnejšimi nalivi. Jutri bo spremenljivo do pretežno oblačno, pojavljale se bodo krajevne padavine, predvsem plohe in nevihte. V soboto in nedeljo bo ob morju in v vzhodni Sloveniji dokaj sončno, drugod bo spremenljivo do pretežno oblačno, predvsem v hribovitem svetu zahodne Slovenije bodo krajevne padavine, deloma plohe, v nedeljo tudi posamezne nevihte. Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, hvala, ker spremljate Novo 24 TV. Ob 19.30 ne zamudite večernih novic, za katerimi sledi vaša najljubša oddaja Kdo vam laže, ki jo pripravlja Boris Tomašič, zatem pa še oddaja Tema dneva, ki jo pripravlja Luka Svetina. Toliko za enkrat z moje strani, želim vam lepo popoldne, nasvidenje.